ta mal kruhk, lošk kruhk, meden kruhk, vse to so izrazi za medeno pecivo, imenovano mali kruhek, ki so ga izdelovali na Loškem. Na Loškem so ga oblikovali na 2 načina. Odtiskovali so ga prav za ta namen izrezlane lesene modele, kasneje pa so ga začeli izdelovati tudi ročno. In ta kruhek, ki se izdeluje ročno, danes imenujemo dražgoški kruhek. Te male kruhke izdelujem 30 let. Od zjutraj do zvečera, kakor sem doma, pa kakor je potreba. To pa res z veseljem, rada, z užitkom delam. Začela sem delati to, ker sem šla v pokoj. Ker sem bila upokojena in sem to začela delati. Velika razlika je škofjeloški pa, testo v škofjeloški pa dražgoški kruhki. Za dražgoški kruhk jaz potrebujem samo 50 medu, 50 moke, zaščimbe pa jelenovo sol. Tam je pa veliko več, tam pa 1/4 medu, 3/4 je pa moke, mora biti kompakten testo, trd testo, da mi ostanejo liki, ker imam v modelu. Med ogrejem približno do 40 stopinj, moko dam zaščimbe in jelenovo sol, med ulijem noter in počasi zasipam ta med, ne na hitrico, ker je to pobran po posodi, dam na desko in začnem gnesti. Ampak ne smem gnesti tako kot kruh, ampak gnedem tako kot vlečem testo. Pri nas domnevamo, da so kar s peko medenega peciva na Loškem so se najprej začele ukvarjati nune, klarise, kasneje uršulinke. In to že vsaj v prvi polovici 18. stoletja. In ker so se pri njih učile kuhati dekleta, se je verjetno to znanje o peki peciva z nekoliko poenostavljenim receptom preneslo med ljudi. Legenda, pravzaprav ne legenda, ampak nekako ustno izročilo v Dražgošah pa nakazuje neko samo svojo pot. Pred 200 leti naj bi se pri neki družini v Dražgošah, kjer so imeli doma tudi čebele, je oče svoji hčerki ji dal pobudo, naj namesto vode, ko bo zamesila kruh, uporabi med, in namesto kvasov oziroma drožij, ki so jih takrat uporabljali, pa da pepeliko ali pa jelenovo sol. In tako je nastalo, so začeli z delovanjem medenega peciva v Dražgošah. Čeprav so tudi tam najprej oblikovali po modelih. Mi moramo vedeti, da v bistvu je bila v Dražgošah zelo pomembna romarska pot in mogoče tudi zaradi prodaje tega peciva tam v bistvu se je ohranila ta dediščina. No, naj povem, da v bistvu leseni modeli, ki so jih uporabljali nune,
in pa obrtniki so verjetno bili v veliki meri izdelani v pravih rokodelskih delavnicah. Za peko peciva, kjer je bila pa to kot domača obrt, pa so te modele rezlali razni samouki na Loškem. Rezlali so iz hruškovega in pa češpljevega lesa in to tako posvetne, kot pa tudi z versko vsebino. Jaz rezbaram z rezbarskimi dleti. Moja so mogoče malenkost mlajša od mene, ker jih imam še od starega očeta, po katerem pri njem ko sem njega videla rezbariti, sem se tudi zaljubila v rezbarjenje in po eni strani prav prisilila ga, da mi je pustil. Tako da zdaj delam pretežno v naravni hruški. Te, ki delamo krasne, jih povoskam. Tiste, iz katerih se pa pol vtisnejo medeni kruhki, pa pustimo v naravnem lesu. Motivi pri starih modelih, vam je že kustosinja Mojca povedala, so bili pretežno nabožni, figuralni, svetniki. Drugače v spominu imam, da je bilo tudi veliko živali. Tako da moj stari oče je zelo rad delal replike starih modelov. Jaz sem pa že od začetka rekla, zakaj bi jaz kopirala vzorce, ki so jih pred 100, 200, 300 leti delali. Oni so se izmišljevali, zakaj se ne bi še jaz izmišljevala? In jaz sem že zelo zgodaj začela svoje motive delati. Seveda sem tudi kakšno repliko sem naredila, saj tukaj po stenah so različni modeli, eni so tudi muzejski, ampak fajn je tako, da mi ni treba 100% replike delati, ampak da vzamem z modela samo tisto, kar mi je všeč. Recimo 99 ali pa 97% star model gledam, malo pa še svojega dodam. No, kot domača obrt se je izdelovanje medenega peciva oziroma malega kruhka na Loškem začelo verjetno že konec 18. stoletja, svoj vrh je doseglo v 19. stoletju. Nekatere posameznice pa pečejo ta medeno pecivo oziroma mali kruhek še danes.